prišla ob nekaj čez tri domov, ker sem še v pristavi po šihtu naložila video. Zdaj je ura 5, pol sem cajtle narla, wow, kaj sem naredila, pa kaj si ti je narla. Pol sem cajtle narla, v ene pol petih sem se pa spravila delati kosilo oziroma večerjo. Malo sem se mogla spočiti, ker sem bila res zmatrana, tako da spekla sem si uštipce, naredila krompirček, če bodo obožujem, mešano sladko in pa tale preliv bom probala. Pol pa gremo dalje delati, a ja, en stroj sem dala prat, pol pa... Imamo malo pucanja, pa kuhali bomo goveje juho. Začnimo z novim vlogičem. Jezuse. Ne vem, sploh se mi ne dopadajo tele obrvi. Več. Ne vem, dan sem naredila malo peeling, pa videla. Prišla sem malo na balkonček, spiti ledeno kavo, ker nijem kozarcev. Jezus. No fajn, kaj sem prehadila se, ko sem dopustila. Valem, najedla sem se, spijem malo ledene kave in grem po ful dolgem cajtu na sprehod. Wow. Nekdo ima muziko, nekaj se mi zdi, da čujem. The fuck? Ok. Tam zari, imam muziko zihrno, bomo šli tja, ampak grem pa sem dol, da vam malo pokažem jezera. Ali ribnike. Ribniki. O, kak se moja, fajn. Wow. Moraš verjeti, da nam Sandra hodi. Wow, wow, wow. Prišla smo sem dol do jezer. Mislila sem, da je tam mim, ampak ker imajo ful na glas muziko, ne bom šla. Grem pa tule nekam sedeti malo, pa pa doma. Najdem klopco za malo počitka in razmisleka in poslušanje glasbe. Veš tist, ko je ura 15 do 9, jedo si, denaro si celo dopoldne, ajde, šel si na sprehod, potem pa kar naenkrat nekaj prime in si umiješ lase, tak pozno. In greš kuhat govejo juho za naslednji dan in si pripravljen vse tole pospraviti in en del si že pospravo. In imaš smeti pripravljen, da jih odneseš, co te pereš, da boš zaštekal sušilc in ura je... 9. Kaj se z mano dogaja? Ne vem, pridna pa sem, to lahko rečem. Evo ga, juhica se lepo kuha. Upam, da veste, da goveja juha mora čist počasi vreti. Jaz sem vse pospravila. Jutri pač obrišem prah in posesam. Zdaj pa si še počešem lase, pa še mogoče v sobi kaj naredim, ne vem. Ne vem, nekaj bi še delala, kaj, še kar dalje. Pridna sem na polno, stuširila sem se, imam brisaču, ne se bat. Obrvi sem si malo drugače počesala, lase sem se umila. Sušiljec pa pravni strudila te na polno, uglavnem, bravo Sandra. Kak sem si samo lepo obrve počešala. Vidite to. Pa kaj ubija? Pa ubija moja pižama. They left me broken. Pa zelo se moramo obriti. Ja nič, tale sušilec bomo pustili celo noč, da suši, oziroma pač se ogasne in potem samo kao vrtigli toliko, da se ne zmočkajo. Tole bom počakala, da se umije in bom dala sušiti na stojalo. Lase smo se umili. Tule sem si pripravila vodo za zjutraj, da bom zalila rožica in jo bom čez noč pustila tako, da se malo... Ne vem, bo je ni fajn, da direktno si pipa zaliješ. Rožem pa tako voda malo stoji, ne vem zakaj, gled, ne sprašuj me. Govejo juho pa tudi, o, tole belo bom zelo, tole belo jaz dol pobiram. Gledam, to bom pa tudi še postila ta cajt, dokler čakam cute, da se umite. Bom pa ugasila, pa bom jutri še do konca skuhala, ker, ne vem, no, bom videla, dokdaj bom budna, no. Vse sproti dogovarjamo se in vidimo, kako se počutimo. Stavke že spet sestavljamo take lepe. Malo sem že zmatrana, malo ne vem, kaj sem naredila s temi obrvmi, malo sem si jih drugače počesala. Jutri si bomo lase zlikali, ker se mi danes res ne ljubi, tako da mislim, da bo tu nekje konec vlogiča za danes. Se vidimo jutri. Dobro jutro, folk. Jaz in Nastja se gremo cepiti s drugim odmerkom cepiva, ker se z njim smo šle. Mogli bi se živiti, ampak... Ker smo obi dve ful delale, še nismo, tako da pičimo po drugo dozo
Astre iz Zenice. Sada ja, ne se zabavati. Da se ljutiš, da se malo zezamo. Takle sam pa pustila listek, da ne bi slučajno mi radar, redarstvo napisali kazen, ker njemu ne ure, ker je to modra cona, mislim. Ampak smo že nazaj. O, to je pa Nastja. Ivo, kaj sem te sveti. Z Nastjo smo prišli v centralno kavo. Ful imamo lepo gostino tukaj, ampak pa mi zdaj ne morem pokazati, ker so ljudje, tak da, čakajte malo. Evo ga! Pičili smo se, zdaj pa vzamem bone, ki še jih imam za City Center v Celju, ki sem jih dobila že za rojsten dan in grema s Tjašo v Celje. Moram se kupiti par dolgih hlač, dolgih rokav in pa neko jakno prehodno, jakno ali dve, tak da gremo malo v šoping. Super, bono še imam za 50 evrov, tak da si bom lahko komod kupila neko fajno jakno. Pa moramo pa tole malo pospraviti, ampak počasi, gledaj, počasi. Tjaša, kaj si kupila? Kozarce. Kozarce. Tjaša je pol leta tečnarla za ene kozarce, zdaj jih je pa dobila, tak da, da si jih pa naj pelje. Pelje si jih. Tole vse moram iti probati. S Tjašo smo šparovne, ker smo prejot zapravile. Nic se te ne vidi. In smo šle samo na pico, ker pač smo vse ostalo kuple. Mislim, zapravile v New Yorkeri. Okay. Jaz sem odložila Tjašo, ker gre popoldne v službo, tako da ura je 12 in sem jo že odložila doma, mogla smo malo pohiteti. Kupila sem si ful veliko stvari, vam bom pokazala. Zdaj pa šivamo domov, se doma nekaj naredim, malo papirje, se malo pospravimo, malo damo cote prat, ker okoli dveh gremo pa k Tjaši, ker grem za eno drugo kelnerico, še na pijačo trk nam v gostilno, da pogledam, če treba kaj kupiti. Popoldne bomo pa spet jedli, kuhali, prali in uživali na balkonu. Malo bo bolj boga svetloba, ampak jaz, ko sem prišla domov, sem dala umit zavese, pa umila sem okna, pa posteljino imam zunaj, da se malo prezrači, da bom preoblekla, vse sem posesala, obrisala prah. Tole imam pa še zaveso iz kuhne. Zdaj še tukaj umijem okno. Pol pa grem malo v pristavo, ker sem zmenjena za eno pijačko, ko prijemo domov, pa čistimo dalje. Ker mi že gre malo na knap s cajtom, sem naredi samo umila okno in dala gor zaveso. Posteljnino sem že kar dala prat, da se opere ta cajt, ko jaz grem. In se grem glasa zrihtati, ker čez 7 minut moram štartati iz Rogaške. V kafani se ful nabere vedno drobiža, zdaj pa pač nekaj ga itak, da rabimo zaradi menjalnega. Pač da... Da če nekdaj svali drobiža, da ga pač lahko tukaj vzamemo. Ampak toliko drobiža pa pač res ne nucamo, tako da gremo na banko tole razmenjati, še prej pa na kavice. Tole smo pa kupili za kafano, nekdo naj potrebo. Glavnem, to so kozarčki 3 deci, slamice, coffee to go, odpirač. Ne mauren, ko me jajčniki balejo. Tata, dve so pač najpomembni faktori, samo nosači. Hvala. Tako smo lepa. Jaz ne vem, zakaj še niste vsi prišli v Sana bar. Ve, kako smo lepe, okej? Okay? Vredo, ti lahko tole neseš. Ti, ko si ta mala. Ti, ko si mala, lahko neseš. Ja, ne, kar, kar, kar. Težjega. Ne, ne, kar daj. No, pa če je to to, miš. Kako težjega, če ni veliko. Tole so kozarčki za vodo in pa pol litrski kozarci za C9. Uganite, koliko je ura, daj sem prišla domov. Ura je 6:50. Šla sem 15 čez 2. Torej, 4 ure. Ampak je res, da sem bila v pristavi, da sem bila v službi. Sem jih prosila, da so mi nekaj sprintali, ker še nijem printerja. Potem sem šla na banko, potem sem šla pogledati mamo v službo in s kolegico na pijač. Tako da, gledam to, da sem ful tega naredila, sem še ful hitra. Zdaj grem pa nekaj jest, ker mi je že prav slabo. Ko nisem nič jedla, razen kos pice, se najem, gremo na sprehod. Mes, ko sem je podelala jesti, še bo malo pospravljala. Prijemo domov, še nekaj naredimo in gremo počivati, ker jutri zjutraj delamo v pristavi. Lino smo dali sušiti, preoblekli smo posteljo, posesali smo tla, obrisali prah, tako da spalnica je lepa in čista, zdaj pa gasa jest, ker bom umrla. Ja, jaz sem produši taki mali seljo, ne hitam se. Gledam, tako jaz ful rada jengo vedno kuhanom, tako da bom si pač malo posolila pa malo majoneze zraje. Čist, navadno kuhan krompir, vem, da sem ga jedla včera.
Ampak ful slabo beli kruh vpliva na moj želodec, na to, kako se napihena, bla, bla, bla. In to noče mi z kruha, pa še zraven meni sam krompir in pa malo zelenjavice. Dober tek, umrla bom. Ure 15:07, pojedla sem samo kos pice. Imela sem še ful neke plane za danes, ampak sem se najedla in sem čist hin. Roka me priznam boli, pa tudi noge me malo bolijo, ne vem, če je to, ker sem utrujena ali je odcepiva, glavne pospravim. To pač, kar sem jedla, pa tam še zložim stvari v sušilcu in grem ležat, ker ne bom se forsirala, glej, grem reč ležat, ne počutim se fajn, glavne mislim. Ni da sem zdaj grozna, ampak tako utrujena sem, pač to hočem povedati. Hej, folk, jaz sem v pristavi, delam. Zdaj sem glih obrisala in malo preuredila teraso, tako da sem še tole eno mizo nekako napol porinila notri pod streho. Ter obrisala sem stranišča, sem vse te ploščice pač po stenah obrisala. Zdaj grem pa rihtati papirje in ne vem, mogoče bom danes objavila vlog, nimam pojma, ker že imam ful materijala, jutri grem pa v Ljubljano na srečanje oldtimerjev. Ja, zdelalo me, to cepijo, stari. Pač ono, dobesedno sem ful zdmatrana. Noge me kar fajn bolijo. Zdaj ne vem, če to cepiva, ali sem pač res tako utrujena, ampak... Po noči sem šla ne 6-krat lulat, pa noge so me ful bolele. Tak da, ja, kaj sem tehadla povedati? Ja, mogoče bom ta vlogič objavila danes. Dajte stisnati subscribe, naročite se na moj YouTube račun. Hvala vam. Pridno gledate naše vloge, zadnji vlog od srede je šel genialno naprej, ful vam hvala. Pogledajte tudi na TikToku, kaj počnem in kaj počnem na Instagramu. Malo še vam posnamem, pa mislim, da me res danes kar objavila vlogič, ker še bom pol popovdne doma snemala, pa jutri grem v Ljubljano pa bom ful snemala. Tako da najboljše dodajanje z tega, kar objavim in bojo ta teden pač trije vlogiče. Pol glavnem, jaz sem prišla zdaj v pristavo, objavila vam tale vlogič, zato ker zgledam zmatrano. Ok, najmo, hvala, ko ste gledali ta video in se vidimo v nedeljo. Ča! Hvalite se mi, ker so tele teden trije vlogi. Hvala, Sandra.